Holistično zdravljenje je tematika, ki jo predstavljam za razumevanje, kako si pomagati pri prevzemanju procesa preobrazbe v svoje roke. Na podlagi številnih izkušenj v projektih in pri osebnem svetovanju se povečuje potreba za razreševanje številnih dilem, kako napredovati skozi preizkušnje, aktivirati nove odločitve in izvajati uresničevanje tistega, kar si resnično želiš. Kljub podnebnim spremembam in številnim postem aktualnega časa je holistično zdravljenje skriti potencial v nas, kateremu posvečam svojo vrednost z predstavitvijo v tem prispevku. Zdravljenje je danes v ospredju povsod, kjer je volja po preobrazbi. Vključuje preobrate in premike v naši skupni zavesti. Ko zdravimo duha, se proces prenaša na telo. Ko zdravimo telo, se proces prenaša na duha. Pod pogojem, da se spremembi posvečamo celost. Pojem zdravljenja je večkrat preveč enoličen. Zaradi splošne zavrtosti v razumevanju sproščanja ustvarjalnih procesov, ki so jedro tovrstne avanture samega sebe v univerzalni zakladnici znanja. Ta zakladnica se odpira v notranjem jedru, ki povezuje duha in telo. Jedro zdravljenja je tisti vir, ki sprošča blokade. To se pozna kot sprememba mišljenja, čutenja, opazovanja, doživljanja, ljubljenja in spoznavanja univerzalne resnice. Novo življenje, tako kot si ga želiš, je največ vredna investicija vase. Toliko kot uložiš, toliko ga dobiš. Pod pogojem, da se starega, ki je preživeto, razvežeš na vseh ravneh, tudi na kolektivni ravni, ki deluje kot značilna preizkušnja, koliko poslušaš sebe in ne nasedeš na množične negativne scenarije. Potem, ko s tem razrešiš, se pokaže podpora nove zemlje. Zdravljenje je edino smiselno takrat, ko se odločiš postati drugačen. Bolj iskren in bolj zvest glasu srca. Zdravimo vedno dušo, osebnost in telo. Vedenje kaže, kako se spreminjamo, tako se učimo v interakcijah medsebojnih odnosov, kako napredujemo in kje je potrebno se posvetiti globlje delo na sebi. Zdravljenje je pot naprej. Srečamo se z novimi spoznanji, ki pomirijo in potolažijo grenkovo izkušenj. Potem nadaljujemo pot z odprtimi rokami za zaobjet tisto, kar nam je najbolj pomembno. Zdravljenje je vedno pustolovščina. Pot naprej naj bo prosta odporov in izgovorov, potem se pokažejo naproti postaje, ki nas nagradijo z novimi spoznanji. Pot zdravljenja je najbolj zanimiva, ko jo spremljamo sproti. To pomeni, da smo stalno prisotni, tudi če se dogaja razburljivo vrenje iz naše podzavesti. Prisotnost in pozornost je veščina. Zdravljenje je nujna pot k spremembi, ko se odločimo razrešiti z boleznijo. To pomeni, da ne deluje spopadanje z boleznijo, če se sprenevedamo. Kriterij učinkovitosti je iskrenost in posvečenost resnici svoje življenjske zgodbe. Odpoved sistema, ko telo ne more več, je znak, da se odpove pri pretoku energije. Odtekanje energije je vedno znak, da je nastal odklon od zdravja. Pot povrnitve zdravja je pot preobrazbe. Z zavedanjem svojih potreb se veča dovzetnost za pridobivanje energije in dobrega počutja. Bolečina je lahko tako intenzivna, da nisi v stanju opravljati opravila normalno, prav tako odnose. Če blefiraš do sebe, češ se ji bo že minilo, kopičiš konflikt do resnice.
Priznavanje stanja odkrito srčno do sebe in drugih je predpogoj preobrazbe. V tem bolečina najde mesto za zdravljenje. Posvečanje zdravljenju in razvoju pomeni razumevanje zakonitosti sprememb. Po dolgoletnih spremljenih procesov razvoja v projektih, v okolju in pri ljudeh opažamo značilno zakonitost evolucije. Prisotna je v nas in v naravi. Na kakšni stopnji razvoja se nahajamo, pričajo naša ustvarjalna dela, odnosi in moč preobrazbe. Še posebej o reševanju zapletenih življenjskih izzivov z zdravjem in skupnim sodelovanjem. Kakšno veliko dejanje si naredil, s katerim se lahko nosiš? Ali obžaluješ tisto, kar si naredil, ali tisto, kar še nisi naredil? Kako rešuješ navale kolektivnega strahu, ki hromi razmišljanje? Kaj si želiš narediti prvič v življenju, da se postaviš v položaj spremembe? Ta vprašanja nam prihajajo v zavest, ko prisluhnemo klicu skupne duše bivanja. Potreba po koreniti osebni preobrazbi se danes stopnjuje premo sorazmerno z stopnjo podnebnih sprememb. Izpostavljeni smo stiski preživetja in številnim dilemam, kako postaja svet drugačen. Nujno se velja posvečati osebni in skupni enigmi, kako se prilagoditi na nove razmere in videti sebe v tem drugačnem zemljevidu okolja. Nahajamo se tam, kjer nam pripada. To, kar rabimo za naše soočanje, tako kot smo naravnani. Ali smo postavljeni v status quo ali spremembo, je ključno izhodišče. Zaupanje, da smo točno tam, kjer je za nas primerno za učenje, je vodilo vere v osebne izkušnje. Šola današnjega časa in prostora je spoznavanje preobrazbe v zunanjih in notranjih okoliščinah. Preobrazba je neizbežna. Na nas je, kako si dopustimo biti del nje in kako sodelujemo z procesi nastajanja nove realnosti. To gre z roko v roki z opuščanjem preživetih pristopov in razvijanjem preživetvene strategije. Na temelju seveda drugačnem, kot temelji strah, torej ne na temelju strahu, temveč na aktivnem vključevanju svoje srčne vloge. Učiti se novo znanje pomeni vaditi v praksi. Intelektualno delovanje ni dovolj. Približati se velja ravni modrosti in iz nje črpati navdihe. Dobimo jo v naravi in naši skupni zavesti preobrazbe z zemljo, v praksi meditaciji in intuitivnega zorenja. Potem postajamo boljši in bolj sposobni pomagati tudi drugim. Posvečanje novemu pomeni razvijanje vizije in kreiranje. Kljub okoliščinam zunanjega dogajanja temelji tak pristop na notranji zavesti, iz tega vira se uresničuje sprememba. Učinek je značilen po ustvarjanju novih okoliščin, ki se pričenjajo postopoma prepletati v naših dnevnih dogodkih, odnosih in tudi v zdravju. Brez vstopanja v neznano ostajamo v zaprti coni predvidljivih prepričanj. Kadar je še aktiven naš avtopilot, je vse danes kopija od včeraj. Raziskujmo torej nove priložnosti, ki nam dajo spoznavanje novega dela sebe v okolju. Monotonija ubija duha. Pot preobrazbe je torej prebujanje ustvarjalne živosti za pomoč okolju in sebi. V sebi nosimo vire notranjega vedenja. To so univerzalna znanja, ki izhajajo iz narave. Ta vir je v nas odprt, ko smo povezani z zemljo kreativno.
Razrešitev torej notranje praznine je razvoj zdravljenja sebe. Ko se notranje izpolnimo, duhovno rastemo. Takrat smo bolj koristni za okolje, ker smo v stanju boljšega počutja. Notranja izpolnitev se doseže z meditacijo, ustvarjalnostjo, avtentičnim delom na sebi in odkrivanjem notranjih potencialov zdravja v stiku z zemljo. Pot preobrazbe je preobrat iz pozunanjene razpršenosti v poglabljanje zavedanja in raziskovanje skrivnosti. Več kot zmoreš biti v tem stanju, bolj si notranje izpolnjen. To rezultira v sposobnost sporazumevanja z subtilnimi svetovi zemlje. Osebna preobrazba v tem času pomeni preuzgoja samega sebe, sodelovanje s procesi skupne zavesti zdravljenja duha in uvajanje nove ustvarjalnosti v uresničevanju svoje vloge do okolja. Odločitve so v zdravljenju in spremembah iniciacije. Takrat, ko se povežemo z svojim virom in nas navdahne na temelju zavesti preobrazbe zemlje, je to trenutek preobrata. To so odločilni trenutki, ki nam dajo možnost, da aktiviramo sebe v nov proces. Zgodi se z zavestnim vključevanjem nove postavitve biti nov soustvarjalec skupne spremembe. Premagovanje sebe je največji izziv. Odločiš se, ali spadaš v povprečje ali ne. Kadar se posvetiš ustvarjalnemu delu, ki dela novosti za pomoč okolju, se soočaš z izzivi preraščanja komfortne cone. Dobivaš preizkuse, ko prihajajo naproti vprašanja, ali misliš resno. Pot inovativnosti je tista raven, ko te ne zanima več, kaj si misli množica in niti kaj si misli uveljavljena paradigma sistema. Postajaš nosilec preobrazbe in pomagaš predvsem z zgledom. Mreža širjenja medsebojne pomoči je pri tem indikator našega napredka. Zdravljenje bolezni je pot odkrivanja sebe. Dokler se ne najdeš, do takrat nadaljuj po tej poti predano in pristno svojemu počutju. Preko sporočil bolezni odkrivaj smerokaz, kako nadaljevati naprej. Ko se soočimo z bolečino, je potreben pogum jo pozdraviti. Najbolje jo je negovati na več načinov, ker je bolečina občutljiva za grobe, enoznačne pristope. Negovanje bolečine ne pomeni, da jo podpiramo v problemu, ampak sprejemamo z vsem srcem. Ko res pokažemo odprto srce do sporočila bolečine, potem so pogoji izpolnjeni za pričetek zdravljenja. Takrat smo seveda pripravljeni in srce opravlja več funkcij hkrati, od odpuščanja do sproščanja novih stanj zavesti. Zdravljenje bolezni je na več ravneh. Ko uspemo prepoznati povezanost zunanjega in notranjega okolja, smo na pravi poti preobrazbe. Takrat se premikamo naprej in se ne vrtimo na mestu. Zdravljenje bolezni je opuščanje starega programa, ki nas bremeni z škodljivimi prepričanji, čustvi in vedenji. Enako važno je kreiranje novega življenja. Zagon z smislom prevzemanja lastne stvoritve sprememb nas vodi k mreženju to počet tudi skupaj. Najboljši recept za zdravje je spoznanje tvoje zgodbe. Tam, kjer ima telo zastoje, tam je vozlišče zemljevida osebnih sprememb. Odpravljanje blokade, ki povzroča bolezen, je soočanje z nezdravim življenjskim slogom in vračanje nazaj v naravno stanje.
Naravna medicina ne pozna sprenevedanja z prelaganjem odgovornosti na druge. Izvor rešitve je v lekarni narave in prebujene duše. Značilnost dobre terapije je, da vodi proces, postavlja meje pred osebnostnimi manipulacijami in da povezuje nerešljivo z rešljivim. Zdravljenje je sodelovanje z silami preobrazbe zemlje. To so procesi čiščenja motečih vzorcev in porajanja nove zavesti. Bistvo ozdravitve je proces, v katerem sodeluješ z polno prisotnostjo toliko, kot je potrebno. Proces preobrazbe je neprenehno vzdrževanje ritma med osebnim in skupnim srečevanjem z presežnim. Prav ta stik z novim, ki odpira vrata v preseganje sebe, daje možnosti za razumevanje samozdravilnih procesov zemlje. Meditacija postaja danes gradnik nove zavesti. Poleg sproščanja in umirjanja pomaga za ozaveščanje notranjih stanj in kreiranja vizije. Poglobljena doživetja meditacij uporabljamo za referenčna sidra v uglaševanju na preobrazbo. Meditacija današnjega časa je vzdrževati axis mundi med nebom in zemljo v čim širšem spektru svojih in skupnih sprememb. To pomeni premikati meje možnega pri odpiranju preobrazbe v praktične okoliščine, ki nas obkrožajo. Ko razpustimo napačna pričakovanja, se priložnosti približajo. Preobrazba tega časa je namenjena za prepuščanje priložnostim za vizijo. Prava pričakovanja so takrat, ko smo realni in vizionarski. Brez ustvarjalne domišljije nastaja dolgčas, ki je upijalski za inovacije samega sebe v novo. Vstopanje v nove podvige ni linearno. To razmišljanje linearne premice nas je pripeljalo v razumske predstave, ki imajo težišče v glavi. Resničen prehod v novo obdobje se dogaja, ko smo z celim svojim bitjem poistoveteni z novo kvaliteto. Pri tem je v pomoč meditacija. Rekreacija duha in telesa skupaj z gibanjem energije narave je telovadba bodočnosti. Seveda izhaja iz tradicionalnih praks, toda danes velja vaditi usklajeno z novo zemljo v sebi. Duhovni razvoj je preraščanje omejitev in pomoč okolju. Da smo sposobni pomagati, treniramo prebujati notranjega duha. Ta se izraža skozi dnevne dogodke, ko se vključujemo v odnose in delovne izzive z namenom napredovati na časovnici svoje unikatne zgodbe. Skrivnost preobrazbe je prepoznati svoj zemljevid sprememb. Ta je zapisan v kraju, kjer živiš, telesnem stanju počutja, odnosih in tvojem globljem hrepenenju postati del univerzalne resnice. Ta zemljevid je resnično zdravilo za razum, ko ugotoviš, da velja razmišljati s srcem.